Če vam pokažem tale ključ, pa če mečkam zakrijem spreden del tega avta, boste nekateri verjetno že vedeli, za katero avto gre. Ampak, če pa obrnem tale ključ okrog, pa pokažem tole masko, a je kaj presenečenja. Ford je letos spet priden v jeseni z ogromno predstavitvami, tako da se bomo še kar nekajkrat videli. Ampak evo, danes smo pa tukaj zato, da pogledamo tega v bistvu že kar velikana. Pa da že kar takoj na začetku razčistimo. Ja, tale ključ je zelo podoben Volkswagenovmu ključu in tudi tale Tourneo je zelo podoben Volkswagenovmu Caddyju. To pa zato, ker sta narejena na enaki platformi in si delita kar nekaj stvari. Ampak on sem jaz tukaj, da v bistvu ugotovim, a je to dobra ali slaba stvar. Na sprednjem delu so ga oblikovali seveda tako, da ne moramo zamešati, kam spada. Tale ogromna značilna maska za zajem zraka, na sredini Fordov oval, spodaj so tudi lepo integrirali meglenki, na robovih pa dve krom letvici, da lepo zaključita sprednji del. Tudi luči so take malo bolj športno našpičene, tele so sicer halogenke, lahko pa doplačate oziroma v drugih paketih dobite tudi LED luči. Na zadnjem delu seveda vse v znamenju teh ogromnih prtlažnih vrat, ki so tudi glavna tribut tazga avtomobila, na sredini krom letvica, ki ločuje zadnje steklo od karoserije, pa tudi luči so lepo posodobili. Na tele barvi lepo izstopajo tudi tele stranske linije, ki še lepš podarja njegovo obliko, začnejo se pa že v bistvu na sprednjem pokrovu motorja. V osnovi serijsko dobite 16-palčna litla platišča, z malo doplačila, pa so na voljo tudi tale 17-palčna oziroma pri drugih paketih tudi večje. Pa seveda, drsna vrata, še en pomemben atribut tega avta. Na prvi pogled sta sprednja in zadnja kljuka identični, ampak pri zadnji sam tale črn del takole stisnemo in tale drsna vrata se lepo tekoče odprejo. Tukaj imamo konfiguracijo s 5 sedeži, na voljo pa je tudi 7 sedežnik, se pravi še z dodatno vrsto in dvema sedežema zadej. Ta konfiguracija pa je na voljo pri L1 in L2 izveden, ki se pravi tist z navadno in pa podaljšano medosno razdaljo. Zdaj pa, ki smo že na zadnjem delu, si lahko pogledamo, kako zgleda tukaj za vaše sopotnike. Prostora je seveda ogromno, sploh pri tisti podaljšani varianti s 7 sedeži, če vzamete to klop ven, potem imate tukaj kar malo dnevno sobo ali pa lahko prevažate kolesa, voziček, karkoli. Na zadnjih delih sedežev imamo tudi dve misci za kakšno malco ali pa računalnik. Na stropu najdemo 3 zračnike, pa seveda tudi bralne lučke, ki so občutljive na dotik, spodaj pa 2 USB-C polnilca. Moram pa reči, da je ogromno enih odlagalnih površin, ker je seveda tudi velik poudarek na praktičnosti tega avta. To, da v prtlažnem prostoru že prtamali izveden, ki odmeva, je res dober znak. Tukaj imamo tale pomičen rolo in vidite, eno veliko brezno. Imamo tudi LED osvetlitev, pa točke za pritrditev raznih vrečk, pa še tukaj imamo en predalček, pa seveda 4 točke za pritrditev tovora, to tudi zmeraj prav pride in tukaj lahko vidimo tudi, da se tele sedeži brez problema tudi odstranijo ven iz avta, pol pa v bistvu lahko po mojem tudi prespite tukaj noter. Na sprednjem delu pa lahko brez slabe vesti rečemo, da je v bistvu še najmanj tistih tipičnih Fordovih elementov, ampak mi je zelo všeč, kako je celotna notranjost izpadla. Tukaj imamo volan oblečen v usnje, seveda je tudi multifunkcijski, tukaj imamo ogromno enih tipk, ogromno enih kontrol, kar pa tudi pomeni, da je avto dobro založen z asistenčnimi sistemi, z dodatno opremo in tako naprej. Tukaj imamo 2 analogna merilnika, pa tudi velik potovalni računalnik na sredini. Multimedijska enota seveda občutljiva na dotik in ogromno enih kontrol, ogromno enih nastavitev se je zdaj preselil lih v to multimedijsko enoto. So pa vseeno hranili tudi nekaj fizičnih gumbov za bližnjice, tako da vsaj lažje najdete pa potem upravljate tiste finese na ekranu. Tukaj spodaj imamo spet odlagalne površine, 12-voltno vtičnico pa 2 USB-C priklopa, pa seveda tudi gumb za zagon vozila pa električno ročno zavoro. Pa še tukaj spredi imamo en tak velik odlagalni prostor, tako kaj je bil že v prejšnjem, ampak večkrat drugač dizajniran. Zdaj pa na hitro preletimo še pakete oprem in pa motorno paleto. Na voljo imamo 3 pakete opreme, tako kaj sem že prej povedal, tale, v katerem sedim, je titanium in je v bistvu vstopni paket. Potem imamo pa še paket sport, to pomeni, da je celotna zunanjost mehem bolj športno naravnana, seveda bolj po izgledu, večja platišča, pa tudi 2 črti se razpotegata čez cel avto. Pri Activu imamo pa seveda tiste tipične črne obrobe za zaščito karoserije, pa tudi v notranjosti so materijali mečkan drugačni, mehem bolj trpežni. Kar se pa tiče motorne palete, imamo 2 različna motorja, bencinski 1,5 EcoBoost s 114 konji in pa 2-litrski dizelski motor s 122 konji. Dizla je možno dobiti tudi z avtomatskim 7-stopenskim menjalnikom, v konfiguraciji z ročnim 6-stopenskim menjalnikom v podaljšani izvedenki,
pa lahko dobite tudi štirikolesni pogon. To se mi zdi, da je pa en super dodatek. Seveda pa je tale Tourneo Connect namenjen zelo širokemu spektru kupcev, zato mora imeti tudi ogromno ene dodatne opreme na voljo, da zadovolji vse želje in vse potrebe. Seveda imamo tukaj zimski paket, ki nam da ogrevana sedeža, ogrevan volan, pa sprednje vetrobransko steklo, pa full LED luči, pa ogromno enih asistenčnih sistemov in dodatnih opcij za udobje. Tako da mislim, da najdete čisto vse, kar bi si zaželeli pri takem avtu. In to je zaenkrat vse od mene, jaz komi čakam, da ga dobiva še na test, da ga lahko mečkam bolj sprobava, tudi njegovo uporabnost, vzdržljivost in se veselim tega testa. Tako da to je to, se vidimo v naslednjem vlogu.